Pa zanimivo, da letošnji Game Gang gre precej bolj v stik, nekako ta merch z anime, industrijo anime, kulturo. Že v Big Bangu vidiš vedno več anime mercha. Letos vem, da... To je cool. To podpiram. Ja, to je cool, ja. To je cool letos inovacija. bojo ponudili, sprav tudi, mislim, da 20 stojnic z anime artisti. Cosplay tekmovanje bo... Cosplay tekmovanje bo, ja. Se je bilo tudi lansko leto, ne? Je bilo, ja, ampak nedeljo se mi predvsem, zdi se mi, da je bilo tako, iz danes na jutr so v bistvu to napovedali. Zdaj se cosplayi že nekaj časa naprej vejo, se lahko pripravljajo takšne stvari. Plus, ker so videli zdaj ta oder, se mi zdi, da ko vidiš tak oder, je za marsikaterega cosplayerja pač to dobra priložnost, da se pokaže. Veliko novih cosplayerjev, veliko uveljavljenih cosplayerjev se mi zdi bo prišlo, da prikaže svoje stvaritve. Plus, nagrade bojo denarne, kar pomeni, da si spet nek outlier od večine konvencij. Večina konvencij nima denarnih nagrad. Ja, se mislim, kaj, prejšnji Game Gang se mi zdi, da je bilo prvo mesto 150 € za cosplayer. Če se ne mostim, bo letos 500 letos bo celoten denarni sklad, se mi zdi 500 €, 400 € za prvo mesto, 100 € za drugo mesto. Samo da prideš na prvo mesto, moraš malo več zapraviti, kot 400 € za svoj kostum. Skor definitivno. Mislim, Sam se ti pa povrne, ne? Vsi cosplayeri radi to počnejo. Ja, to je res. Ok, oni bojo zelo veliko to dal. Mislim, da radi počnejo do določene mere, ko ne zapraviš pač cele... Ja, ampak po drugi strani, ne, se to je njihov hobi. Pač oni... To je samo dodatek, ne? Jaz ne dobim denarja iz teh očal, ne, pa še vsem zapravljam denar za njih. Pač, če imaš ti neki rad, pač ne rab se ti povrniti za to, da ti daš denar noter. Mislim, da se ti povrne potem v veselju nekega. To mislim. Ampak moraš obdržati ta čut, to je najbolj, ker se mi zdi, da bolj, ko začneš razmišljati o denarju, pa kaj bi lahko bilo, pa to začneš... Ampak meni se zdi, da se danes mindset teh najboljših cosplayerjev spreminja, da ni več samo o hobiju, pa o veselju do cosplaya, ampak želijo iz tega pač narediti res tisti dobri cosplayeri pač kariero. Mislim se, to je potem ta fora, ko je Gregi rekel, drugače je potem, ko enkrat to postane tvoja služba. Ja, takrat je drugače. Drugače, se isto velja za youtuberje, se vse skozi poslušamo, Trash Taste Podcast, kako je to drugače, ko potem, ko gledaš anime, že razmišljajo v bistvu, kako bi lahko to spremenil v content, ne morajo več uživati v samem animeju drugače,